Velikokrat se v življenju znajdemo pred križiščem in se tega zavedamo. Zavedamo se, da če bomo šli levo ali pa če bomo šli desno ali pa če bomo šli naprej, nazaj, kamorkoli pač že, da bo to resnično in korenito vplivalo na naše življenje. V tem smislu, da nas bo poslalo dobesedno na neko drugo časovno linijo in da ne bomo mogli potem več nazaj. Zdaj je tisti čas, ko se odločimo in kako se v bistvu odločiti. In tukaj pride pritisk. Pritisk, ker se zavedamo, da je to odločitev, ki nas bo zapečatila, ki bo pustila pečat dlje časa v življenju in bo morda vplivala tudi ne samo na nas, ampak na več oseb v našem življenju. In kaj v bistvu narediti takrat? Kakšne smernice, kakšni nasveti? Velikokrat se namreč počutimo, kakor da je to čisto prevelika odgovornost in čisto preveč pritiska, da bi bilo dejansko lažje in boljše, da bi se nekdo namesto nas odločil. No, jasno je, da takrat tudi zelo veliko ljudi gre k kakšni vračarki, kakšni jasnovitki ali karkoli. Celo tam iščemo torej načine take in drugačne za to, da bi si pomagali ali pa bežimo pred samo odločitvijo. No, danes bom z vami delila, kaj so odgovarjali številni, ki sem jih to spraševala. V oddaji Klepet ob kavi sem gostila že več kot 3000 gostov. Prepotovala sem svet s svojim nahrbtnikom in obiskovala guruje, spiritualne ljudi, svečenike, življenjske mojstre, kovče, take in drugačne, psihoterapevte, psihiatre in vedno jih pravzaprav sprašujem na to temo, kaj, na kakšen način, kaj vedeti takrat, kako si dejansko pomagati, zato da sprejemaš prave odločitve v življenju, ker modrost pravi, da so prave odločitve tiste, ki pravzaprav definirajo naše življenje kot tako. In vsi so nekako govorili v nekih smernicah, teh 4 smernicah, ki jih bom danes z vami podelila. In prva smernica je pravzaprav zavedanje, da neodločnost kot taka vzame več energije včasih, kot pa napačna odločitev. Torej, čas in obdobje, ko smo neodločeni, ko se sprašujemo, kaj, kako, katero smer bi, mora biti čim krajše, ker neodločnost vzame včasih več energije kot napačna odločitev. Druga zadeva, nikoli naj se ne bi odločili, ko smo v stresu. Torej, ko je človek v stresu, je v preživetvenem nagonu, boj ali beg in takrat ni pravi čas za odločitev, kajti odločitev bo izvirala iz strahu, ne pa iz ljubezni. Tretja zadeva, bolj kot spoznavamo same sebe, bolj kot nam je jasno, kdo smo, kakšna je naša osnovna matrika, s kakšnimi smernicami, s kakšno platformo smo se rodili in podobno, lažje je sprejemati te odločitve. In to je tudi tisto, kar vam lahko pomaga, da enostavno začutite, kaj je vaša pot, zaradi tega, ker dejansko dobro poznate tudi sebe. In še zadnja zadeva, zadnja smernica, odgovornost je naša. Torej, nihče drug se ne more odločiti namesto nas, čeprav bi nam bilo to mnogo lažje, pa mnogo bolj lahkotno, ampak odgovornost je dejansko naša. In eno vprašanje, ki si ga sama zastavim vedno, je, kaj bi naredila ljubezen. Ali je to odločitev, ki jo sprejemam iz strahu, ali je to odločitev, ki jo sprejemam iz ljubezni. No, krasno orodje, ki vam lahko pomaga, da spoznate sami sebe, je platforma Osebna koda.si, kjer greste čez en tak vprašalnik in kaj dobite nazaj? Nazaj dobite celo knjigo v elektronski obliki, ki je na številnih straneh in ki z več kot 10 različnih področji, tudi naturopatija, pa astrologija, pa numerologija, pa kromaterapija, pa šamanska sporočila, pa spirit animals in vse take in drugačne stvari, v bistvu pogleda na vas kot bitje, kaj
kaj je nek osnovni program, s katerim ste prišli na ta svet. In to je res en tak zelo širok pogled, odličen za začetnike, za tiste, ki ste začeli raziskovati same sebe in tudi po normalni ceni. Sicer vsaka astrološka karta je vsaj 100 evrov in podobno, tole je pa par 10 evrov in dobite res zelo široko pogled in potem vidite, kaj vam zavibrira in kaj ne. Upam, da vam je kateri od teh nasvetov danes koristil, zato da se boste odločali iz ljubezni in predvsem zase. Ne za okolico in ne za pričakovanja okolice, ampak resnično zase.